Ej, Leni, tale video bo drugačen in ker rečem drugačen, ne mislim tega na easy, res bo drugačen. Na Instagramu sem vam rekla, če mi pošiljate svoje resnične scary zgodbe in to se niti nikaj dosti zgodilo, dobila sem jih zelo malo pa zelo kratke. Jaz res ravno kvalitetne, če hočem v video dati tako res dobro napisane, uno poetko, za v knjigo vam hočem reči, tako da sem rekla, da se najprej mečkeno vdahnem, predam dejansko si zvedemo to in vam preberem eno creepypasto, ki je mene osebno iskreno posrala tako, da nisem upala spati. Jaz sem res ekstremno domišljiva, tako da ok, pri meni je skoraj razumljivo, da na koncu ne mogla spati, niti po grozljivkah ne morem, ampak zdaj mogoče še vina o tem mogla, tako da. Tole, ki za mano nakazuje to, na čem se bo šla zgodba, gremo pa čimprej v zgodbo za to, ker je dolga in po moje, da bo tole v dveh delih. Z ženo Lynn sva skupaj 6 let in poročena 11 mesecev. Najna celotna zgodovina je bila zelo normalna in nikoli nisem opazil čudnega vedenja ali pa red flagov. Ne moram dovolj poudariti, kako nenavadno je vse to zanjo, kar bom danes povedal. Lynn je zelo prijazna, inteligentna in premišljena. Vedno je bila mirna oseba, to, da jo otročja ali pa da me poskuša prestrašiti, ni nekaj, kar običajno počne. Sploh ne rada gleda grozljivke. Ko sva prvi začela hoditi, se je strinjala, da si z mano gleda The Shining, ker je vedela, kako zelo obožujem grozljivke. Bila je tako prestrašena, da ni pogledala niti polovice filma, preden smo ga morali ugasniti. Ne zanima je ni crkljivega in nikoli se ni ukvarjala s pranki. In to je ok, tako sem jo vzel. Naj še dodam, da nikoli ni imelo psihičnih težav in kolikor vem, to ni v njeni družini. Vem, da nekateri ljudje znajo prekriti svoje težave z duševnim zdravjem, tudi v 6 letih, odkar sva skupaj, mislim, da bi videl kakšen upozorilni znak. Pred 2 mesecema sem si v kuhinji pred službo kuhal kavo. Tisto jutro sem malo zamujal in vedel sem, da ne bom mogel prijeti v Dunkin Donuts na svoj običajni jutranji obrok po krofe. Naredil sem požirek kave, ko sem hitel po hodniku proti vhodnim vratom. Ko sem slučajno opazil Lynn, ki je zavogala tik pred mano kukala vame. Videl sem le njene oči in pramen njenih dolgih temnih las, ki je visel ob steni. Preostanek njenega telesa je bil skrit za vogalom. Skoraj sem polil kavo, ko sem jo zagledal. Joj, Lynn, sem rekel in shlačo brisal nekaj kapljic kave. Do smrti si mi je prestrašila zdajle. Tako je skočila izpred pogleda kot majhen otrok, ki so ga ujeli. Slišal sem, kako je odhitela proti dnevni sobi in ko sem prišel do vhodnih vrat, ji ni bilo več videti. Bilo je res srhljivo in povsem nenavadno za njo, kot sem rekel, vendar se mi je zdelo tudi smešno, da je bila bolj igriva in malo manj resna. Zaupil sem, da jo ljubim in zaklical, da je mali weirdo. Ko sem za sabo zaprl vrata, sem slišal njen smeh. Njeno obnašanje je bilo nekoliko nenavadno, a zagotovo ni bilo nekaj, kar bi jih potrebovalo eksorcizem. Do kosila sem na to pozabil in ko sem prišel domov, je bila povsem normalna. Tega nisem omenil in tudi ona ne, in življenje je šlo naprej. Naslednji incident se je zgodil 3 dni poznaje. Ura je bila okrog 2 zjutraj in zbudil sem se, da bi spil kozarec vode. Stal sem na kuhinskem otoku z vrčem v roki, ko sem začutil močen občutek, da sem opazovan. Iz nekega razloga sem pogledal proti tlom in videl nasmejan obraz svoje žene, ki je strmel nazaj. Kukala je vame z druge strani otoka, strmela vame s široko odprtimi, nemežikajočimi očmi in se režala. Režala se je kot maček iz Alice v čudežni deželi. Zakričal sem, priznam. Ne zaradi razdraženosti, ampak strahu. Iz neznanega razloga mi je bilo na smrt strah. Ob zvoku mojega krika je Lynn pobegnila nazaj iz mojega pogleda, z rokami in nogami je udarjala po ploščicah na tleh, ko je po vseh 4 odhitela iz kuhinje. Nisem tekel za njo, niti vpil za njo, stal sem tam zmrznjeno čoka in se spraševal, kaj za vraga jo je obseglo, da je to storila. Potreboval sem malo dlje, kot bi si želel priznati, da sem šel nazaj gor v spalnico. Vendar sem na koncu vendarle uspel. Ko sem prišel na eno spalnico, je Lynn ležala na boku in spala. Ali pa se vsaj pretvarjala, da je spala. Nekaj časa sem stal tam in opazoval njeno dihanje, da bi se prepričal, da res spi. Imel sem občutek, da bi lahko skočila vame v trenutku, ko sem prišel v poslo, ampak ni. Zlezel sem v poslo, ona pa se ni niti premaknila, dejansko je spala. Njeno dihanje je bilo mehko in globoko in začel sem se spraševati, a sem vse sam sanjal. Naslednje jutro sem počakal, da je prišla na kavo. In potem, ko sem ji dal skodelico in jo poljubil na lice, sem se odločil, da jo vprašam o tem. Kaj je bilo to sinoči? Sem vprašal z mirnim tonom, da je ne bi užalil ali pa spravil v zadrego. Nad skodelico kave se je namrščila in zmajala z glavo, kot da nima pojma, o čem govorim.
spet si kukala vame. Od tam, sem rekel in pokazal na mesto na tleh ob kuhinskem otoku. Sledila je mojemu pogledu in ko me je pogledala nazaj, je planila v smeh. Tako se je smejala, da si nisem mogel kaj, da se ji ne bi pridružil. Včasih me prestrašiš, veš, sem rekel. Zahihitala se je in ložila skodelico na pult ter me objela okrog vratu. Ti mene strašiš ves čas. Torej mislim, da sva kvit, je podražila nazaj. Poslovila sva se in ušla vsak na svoje delo. Med vožnjo sem ves čas razmišljal o tem, kako grozljivo je bilo videti, kako se mi je tako smehljala iz otoka. Zvoki, ki so jih oddajale njene roke na tleh, ko se je odplazila, to potanje, tu, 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 tu. Začel sem jo videvati, kako vedno bolj kuka vame. Včasih je pokukala iza kavča ali zaves v dnevni sobi. Enkrat je celo uspelo priti v babičino staro skrinjo, ki stoji ob vznožju naše postelje. Morda sploh ne bi vedel, da je tam, če je ne bi izdali tečaji iz stare skrinje, ki so škripali. Pokrov je imela rahlo dvignen lih tok, da je skozen pokukala le polovica njenega obraza. Režala se je kot navdušen psihopat. Sploh nisem vedel, kaj ne ji rečem. Ko sem končno našel svoj glas, sem jo vprašal, zakaj za vraga to počne. Ni odgovorila, a se je počasi zaprla v skrinjo. Samo učel sem. Nisem razumel, zakaj je to počela, a očitno jo je veselilo. Upal sem samo, da se bo hitro naveličala te čudne igre. Lin naslednja dva tedna ni kukala vame. Začel sem misliti, da je končala svojo čudno potegavšino in odleglo mi je. Nekega večera sva gledala vdajo na Netflixu in šali sem rekel, da je zadnje čase nisem videl, da bi kukala vame in da je verjetno obupala nad svojo vohunsko igrco. Pogledala me je z rahlim nasmeškom in je rekla, mogoče sem pa le postala boljša v igri. Ničesar nisem rekel, vendar sem se spraševal, ali se je šalila ali ne. Kako skeri, ko skozi njo lovit le vzad. Ne njo lovit, tako je dost bad. Mene lov. Naslednjih nekaj dni nisem mogel nehati razmišljati o tem, kar je rekla. Je še vedno kukala vame, ko jo nisem gledal in preprosto nisem opazil. In če je tako, kaj za vraga je imela ona od tega? Začel sem se tako počutiti paranoično, nenehno sem preverjal, ali gleda izza vogala ali izza vrat. Vedno, ko sem bil doma, sem bil previden in ni me imela na očeh. Počutil sem se neumno in malo noro. Toda po nekaj tednih, brez novega incidenta, sem se začel sproščati. Nehal sem preverjati za pohištvom in stenami in si rekel, da je to le slab spomin. Potem pa so se pred nekaj dnevi stvari zelo poslabšale. Lin je odšla k prijateljici, jaz pa sem poležaval na kavču in igral nekaj iger na laptop. Okrog 21. ure zvečer, ko je bila tema, sem skočil po tuš in sem si umival milo z las in sem začutil tist grozen občutek, da me nekdo opazuje. Počasi sem odprl oči in skoraj doživel srčen infarkt. Lin je kukala izza zavese tuša, njena celotna glava pa je bila stegnjena v prho, samo telo je ostalo zunaj. Njeni dolgi temni lasje so viseli ob zavesi, s konic pa je kapljala voda. Njena usta so visela odprta v strašnem nasmešku, oči so bile široko odprte in rdeče, kot da že nekaj časa ne bi pomežikala. Zavpil sem in skočil nazaj ob steno. Ni se premaknila, niti njen nasmeh ni šel preč. Ličila so jo tekla po licih v dveh črnih progah. Videti je bila vrtoglava in popolnoma zmešana. Bil sem preklet prestrašen. Tako sva stala nekaj trenutkov, nobeden od naju ni rekel besede. Končno potem, ko se mi je zdelo kot forever, je počas potegnila glavo nazaj izpod tuša. In opazoval sem njeno zamegljeno postavo skozi zaveso, ko se je premikala nazaj proti vratom kopalnice. Sekundo kasneje so se kopalniška vrata zelo putnila, dovolj močno, da je zatreslo ogledalo. Ponovno sem zavpil in skočil izpod tuša, da bi zaklenil vrata za njo. Tok sem se je bal. V kopalnici sem ostal več kot eno uro. Tega norga sranja nisem nameraval več prenašati. To sem si ponavljal, ko sem korakal po svoji kopalnici in se vsakih nekaj minut ustavil pri vratih in poslušal. Nenadoma sem zaslišal pridušen zvok in pritisnil uho na vrata kopalnice, ter se napenjal, da bi poslušal. Drž nisem slišal, vendar sem si predstavljal Lin, ki stoji na drugi strani vrata in se hihita svoje šali. Začutil sem val jeze. Bil sem nadvse jezen, ker sem se v lastni hiši prestrašil in sem se moral eno uro skrivati kopalnic. Zakaj? Neka šala, če je bila šala, je bila grozna šala.
Kaj za vraga, Lin, sem zabrusil. To sranje postaja res prekleto nadležno. Čakal sem, da se bo opravičila ali pa da me bo označila za kretena, toda namesto tega sem zaslišal tiho stokanje. Tako tiho, da sem se spraševal, ga sploh slišim, nato pa popolna tišina. Lin, sem zaklical, nisem mogel niti skriti tresočega glasu. Nisem dobil odgovora. Samo moje težko dihanje. Prisežem pri Bogu, samo prekleto nehaj, sem zavpil in s pestjo udaril po vratih. Čakal sem, da me bo preklinjala, ker bi pričakoval od nje, če bi se tako pogovarjal z njo, ker še nikoli na njo nisem vpil. Ampak ni bilo nič. Samo občasno kapljanje z glave tuša. Ne bom zanikal, da me je bilo strah. Preveč me je bilo strah, da bi odprl prekleta vrata in se soočil z lastno ženo. Čakal sem še približno 30 minut, ker se mi zdi kot celo življenje, kot je strah. Končno sem se odločil, da noči ne bom preživel v fucking kopalnici skrivajoč, zato sem pokleknil in pokukal pod vrata. Skoraj sem pričakoval, da bom videl njen obraz, ki bo kukal vame, a na srečo nisem. Videl sem naravnost po hodniku do vrha stopnic, nekaj minut sem gledal in čakal, da bom videl njeno glavo, ki se je dvignila čez zgornjo stopnico, a je ni bilo. Stal sem, moja roka je lebdela nad vratik, sem se pripravljal, da jih odprem. Počasi sem zavrtel ključavnico in s tresočimi se prsti sem jo hotel sunkovito odpreti, ko sem zaslišal zvok, zaradi katerega mi je še vedno slabo, ko pomislim nanga. Stokanje je glasnejše kot prej, a tokrat sem lahko ugotovil, odkot prihaja. Glavo sem obrnil, pod vratom omare, v kopalnici, za mojim hrbtom, kot v počasnem posnetku, in z očmi zagledal ženo, ki je kukala vame iz rahle špranje. Njene oči so bile še vedno široke kot prej in njena usta so bile odprta v najbolj grotesknem zvijajočem nasmehu, ki sem jih kdaj videl. Niti kričal nisem, tudi zato me je bilo preveč strah. Njene roke so bile sklenjene na prstih, telo pa se je treslo v čiste ekstaze, kot da bi komaj zdržovala svoje navdušenje in njenega grla se je razlegalo kratko hripavo stokanje, globoko in surovo, ki je poslalo drget po mojemu celemu telesu. Nekako sem ugotovil, da lahko odprem kopalniška vrata in stekel, kolikor hiter sem mogel po stopnicah navzdol, pograbil ključe in telefon z mize v dnevni sobi, preden sem stekel ven do svojega vrat avta. Slišal sem njen kričeč smeh za sabo, vendar nisem slišal, da bi se približala. Nisem se trudil za predhodnik vrat, od hiše sem se odpeljal hitreje, kot bi po zakonu smel, ves čas sem se tresel, bodi se od strahu, bodi se od mraza, morda malo bojga, nisem zgrabil plašča ali celo čevlov, še vedno sem bil v boksercah in moje lase so bili še vedno mokri. Zdaj pa tako, ker je tole že dosti dolg video, bomo nadaljevali naslednjič, oziroma po mojem to drug del bom objavila zelo kmalu, čez dan ali pa dva ali pa tri, v glavnem ne boste čekali cel teden. Tako da zaenkrat se poslavljam, povem, da me ima všeč, ker jaz spet ne mogla spati. Se gledamo kmalu naprej drugemu delu in zadnjemu delu.